Pravico do spoštljivega pokopa in spomina, in to velja tudi za žrtve komunističnega režima, opozarjajo iz Evropskega parlamenta. S tem so se obregnili ob odločitev slovenske vlade, ki je lani ukinila sklep, da se tudi pri nas obeležuje dan spomina na žrtve komunističnega nasilja. Težava, na katero je s peticijo v Bruslju opomnil zgodovinar Mitja Ferenc, je med evropskimi poslanci požela obilico podpore. Ti so v Slovenijo poslali jasno sporočilo: kdor se ne zaveda in ne priznava svoje preteklosti, pa naj bo še tako nepriljubljena, ne more načrtovati poti v prihodnost. Vitomir Petrovič. Medtem ko se na drugem programu nacionalne televizije predvaja komemoracija ob Narodnem dnevu spomina na žrtve komunističnega nasilja, ki poteka na Trgu revolucije pred parlamentom, vlada objavi odločitev, s katero razveljavi leto prej sprejet sklep, s katerim 17. maj uveljavi kot dan spomina na žrtve, dolga leta skrite v množici grobišč, s katerim je posejana Slovenija. Skoraj leto zatem, zato v Evropskem parlamentu odmevajo besede zgodovinarja Mitje Ferenca. Z obeležitvijo v veliki meri zamolčanih žrtev komunizma nihče nič ne bo izgubil, pač pa bi kot družba prekinili ideološko ločevanje mrtvih na naše in na tiste, ki si ne zaslužijo niti groba, niti spomina. Vlada je z ukinitvijo tega dneva tudi simbolno zanikala obstoj teh in jih potisnila še enkrat nazaj v neobstoj in tišino. Besede podpore so deževale iz skoraj vseh evropskih držav. This shameful behavior of the Slovenian government is to be condemned. And I understand that maybe they have some nostalgical about behavior about communism or Titovism or Yugoslav nostalgia, even in the members of this government. This is a big problem for Europe. How in Europe there are still governments, and one in particular in Slovenia, that cancels commemoration day for the victims of communism. We are in Europe in 2024. How can we digest this? How can we accept this? A pot do pri nas tako priljubljene besede sprava bo še dolga. Medtem ostanki umorjenih še vedno čakajo na spoštljiv kraj zadnjega počitka. Hkrati želimo tudi pozvati državni zbor, da končno ratificira resolucijo, ki jo je sprejel tudi Evropski parlament. Že pred 25 leti sprejeta resolucija Evropskega parlamenta v svojih prvih točkah odločno postavi temelje. Noben politični organ ali stranka nima pravice do razlage zgodovine, ker ni objektivna. Napačne razlage lahko vodijo v izključevanje in napeljujejo v sovraštvo in ne nazadnje, da se spominom na tragično preteklost Evrope počastijo žrtve in položijo temelji za spravo. Die Erinnerungskultur, die gerade in Slovenien praktiziert wird von der Regierung, ist für eine Demokratie unwürdig. Trotzdem noch einen Brief an die Regierung senden, um zumindest unser, mindestens unsere Enttäuschung, also staatsmännisch nett, aber konsequent formulieren, dass wir maßlos enttäuscht sind und die Regierung darum bitten, eindringlich bitten, den Erinnerungstag wieder einzuführen. Čeprav vzvodov, s katerimi bi pritisnili neposredno na slovensko vlado, nimajo, pa so s podporo člani mednarodne skupnosti Ferencu komaj še omogočili zahvalo. Sem preposlušal tisoče zgodb in lahko jih bom sedaj povedal, da so v Evropi ljudje, ki razumejo situacijo, ki razumejo, da je odnos do žrtev enega totalitarnega sistema pri nas bil pač drugačen in da razumejo, da je treba vse žrtve totalitarizma obravnavati enako. In čeprav je od tega poziva minilo že teden dni, očitno iz Bruslja do Slovenije še ni prišel. Vsaj odgovore iz vladnih soban, ali jim bodo prisluhnili, tudi danes še nismo dobili.